Zdaj mene zanima, če malo zamenjamo temo, pa se vrnemo nazaj na sindikate, prej smo jih samo menili, prej gospoda Jerovška, zdaj pa gremo zares na njih. Pa me zanima, vemo, socialna demokracija, socialni demokrati pa zagovarjajo visoko stopnjo socialne varnosti oziroma socialne države. Danes poteka pač sindikalni posvet, ki sicer v domu sindikata, ampak je malo drugačen in sicer na pobudo Rastka Močnika, danes pa jutri to poteka. A mogoče vete, kaj je prekernost? Ne. No, to sem omenil samo zato, ker vemo, da danes je na primer že samo recimo redno zaposlenih ljudi, je, ne vem, okoli 30%, imamo 70% ljudi, ki niso redno zaposleni, ki delajo na avtorske pogodbe, delajo na študentske, na potnice in tako naprej. In te avtomatsko pač izpadejo kot te, ki se jim ne plačuje zdravstveno zavarovanje, se ga morajo sami pokojninsko in tako naprej, prekarnost pomeni pojem začasnega dela. In me zanima, kako vidite ta problem, recimo, ker slejko prej bo tu nekaj nastalo, ker ne more biti tako veliko število ljudi, ki je razpršeno, neorganizirano. Ne moram reči, da resno upam, da imate napačen podatek. In svetujem, prosim, predlagam, da ga temeljito preverite, ker problem obstoja med zaposlitvijo za nedoločen čas in zaposlitvijo za določen čas. In na žalost je vedno več zaposlitev za določen čas v naši državi, ki otežuje položaj tem ljudem, zaradi tega, ker največkrat po določenem času jim pogodba v delu preneha in so na cesti, ali pa jo morajo ponovno obnoviti, ker so negotovi glede svojega delovnega mesta, glede napredovanja. Zelo pogosto se pogodbe za določen čas sklepajo tako, recimo, da nima dopusta, ker se sklene za manjši čas, da nima dopusta, ne more dobiti kredita na banki, skratka ne more se reševati teh problemov. To je velik problem. Da bi bilo pa razmerje, da je vseh zaposlitev, za katere, ker tudi za zaposlitev za določen čas se plačuje... Da jaz govorim zaposlitve za nedoločen čas, normalno. To, seveda, ok, lahko gremo na zaposlitve za določen čas, se strinjam potem, da se ta podatek spremeni procentualno, ampak vseeno imamo... Vi ste rekel, da je zaposlenih preko študentskega dela, autorski. Na črno in podobno, in autorski. To so vse, to niso delovne razmerja. Da je teh že 70. Ja, tu sem se narobe izrazil se, ampak ni bilo moj nazem podatkovno zdaj točno to nasloviti. Mene bolj zanima, vedno bolj se govori o fleksibilnosti dela, tako naprej, to postaje realnost. Zaposlitve za nedoločen čas, recimo, bojo, ne vem, so malo, niso več trend. In tu me zanima, kako gledate na ta, recimo, glih to smislu pod pojmom prekernost, na te ljudi, ki delajo na avtorske pogodbe, na študentske, ne vem, tako naprej, ali mislite, da bi se oni mogli združiti v sindikat, ker dejstvo pa je, da te ljudje pa nimajo sindikata, ne sindikat, imajo sam delavci, ki so zaposleni za določen ali pa za nedoločen čas, medtem ko imamo mi celo množico, ki delajo prekav in to... V povezovanju v sindikate morajo razmišljati ljudje sami, jaz to ste mi prvo vprašanje postavil, ne vem, definitivnega stališča nimam. Ampak, kar zadeva zaposlitev preko študentskega servisa, je začasna zaposlitev študentov, naj bi takšna bila. Ne? In zdaj govoriti o tem, da se naj študentje poleg svoje študentske organizacije povezujejo v sindikate tisti, ki so preko študenta zaposleni, če bi bila ta zaposlitev korektno opravljena in jaz verjamem, da v večini primerov je, ne vem, zakaj bi bilo potrebno še posebej povezovanje v sindikate ali pa v posebne sindikate. Drug problem je problem zaposlitev preko avtorskih pogodb, ki pa je že zaposlitev v nekaterih poklicih zelo, zelo obsežna, ki mnogokrat tudi otežuje uresničevanje mnogih pravic tukaj, bi bilo pa eventualno povezovanje v sindikate bolj koristno, samo ne vem, zakaj bi morali imeti svoj sindikat, se bi se lahko povezali tudi z sindikati, ki že obstojajo, recimo. Ta problem je velik na področju novinarstva, koliko sem jaz obveščen. Ta problem je velik na področju nekaterih kulturnih dejavnosti. Ste pravilno obveščeni, predvsem ja, v novinarstvu je že tako, ne, ampak ne glede na katero kategorijo ekonomsko,
padajo ti podatki, ne, predvsem je to problem, ki zadeva mlade ljudi. Ne. In zdaj, da ne jamramo tukaj, ne, ker tako slabo sem pripričan, da nam to spet ne gre, ampak vendarle bo pa iz tega izhajala v končni fazi na dolgi rok tudi škoda vezana na BDP, na ekonomska škoda, ker namreč, če mi ne plačujemo pokojninsko zavarovanje, kje bo se pol ta denar vzel, če se človek zaposli. Mislite, veste kaj, moje vprašanje je, če dovolite, moje vprašanje je, mislite, recimo, če vi vodite naslednjo vlado, ne, da bi bila potrebna, da bi bilo potrebno sprejetje nekega zakona, da bi se stvari tukaj uredile, ker zdaj niso urejene? Jaz verjamem, da bi bilo treba, ampak zaposlitev po avtorskih pogodbah ne predpostavlja, da ni plačila prispevkov, predpostavlja, da je zaposlitev po avtorskih pogodbah lahko ali pa bi morala biti povezana tudi s samostojno dejavnostjo, ki pomeni sicer bruto plačo po avtorski pogodbi, posameznik pa plačuje tudi prispevke. Tako da jaz mislim, da imamo velik interes, morda ta interes starejši celo bolj zastopimo kot mladi, ker smo pač v drugem času živeli in je bilo za nas vedno normalno, da če se zaposlenim delaš, da imaš tudi prispevke plačane, mladi pa mnogokrat razmišljajo ali radi težav, v katerih so, ali pa radi pritiska, ki na njih vršijo delodajalci, da bo tudi na starost enako kot je zdaj. Mislim pa, da to je velik problem, ne samo radi sprotnega plačevanja prispevkom, pa tudi tega, ker se bodo tisti sedanji mladi ljudje znašli pred 60-70 letu v položaju, ko bodo imeli mnogo premalo let delovne dobe, mnogokrat pa tudi premale zaslužke, da bi si lahko sami zagotovili sredstva, iz katerih bi potem na starost živeli. Tako da, to je velik problem. No, se tu bi jaz nekaj izpostavil, ko ste rekli, ne, seveda, če en dela na avtorsko pogodbo, da si lahko plačuje prispevke, ampak to je idealistično gledano, ponavadi, mislim, mora kar dal zaslužiti, da to lahko dela. Enako bi lahko rekli, bi en odgovoril, kar se tiče pokojnin, pa tega bi lahko rekel, ja se, če dela na avtorsko, sicer si ne plačuje, ampak lahko pač deva v sklad dolgoročno in bo pa imel pokojnino, ampak pač to težko pa deluje v praksi. No, če so avtorske pogodbe nekorektne glede višine plačila, potem je treba te stvari urediti. Jaz pa se bojim, da gre za oboje, da ne gre samo za nekorektnost, da ne gre samo za interese, ki jih imajo delodajalci, ampak kdaj pa kdaj, tudi zato, da se preko avtorskih pogodb trenutno morda zasluži več, pa ne plača prispevke in zato opozarjam, da mora biti po mojem prepričanju splošno usmeritev družbe, da je čim več ljudi zavarovanih. In ta problem je seveda še bolj potenciran pri intelektualnih poklicih, manj pa pri manuelnih, ker tam je te možnosti za avtorske pogodbe teže možnosti. In on še toliko bolj rabi, ne samo za poslitev, ampak tudi za poslitev za nedoločen čas, da je koliko toliko priskrbljen, ne pa da čaka iz pol leta do pol leta, da bo imel službo. Zdaj bi res, da zaključimo s to temo, samo da še za konec me zanima, a imajo socialni, recimo, da smo prestopili recimo iz nekega obdobja, smo, ki je bilo delo recimo koncentrirano na tovarne, na delovni čas, smo prestopili v neko obdobje, ki je to se malo razpršilo in ni več tako vezano nujno. A imajo socialni demokrati konkretno v programu nekje, kako točko, kjer se s tem fenomenom spreminjanja dela ukvarjajo? Recimo, danes ni več nujno, da delavec dela 8, mislim, to je za neka fizična dela, vedno več imamo pa nekih del, ki niso vezana na časovni okvir in tudi zaradi tega niso potem redne zaposlitve in tako naprej. Prav posebej v tem vprašanju zaenkrat programa ni.